Kizova tržnica letos prvič tudi v Mariboru. Zakaj ste se odločili za ta korak? Po velikem uspehu Škisove tržnice v Ljubljani smo se letos tudi odločili, da naredimo Škisovo tržnico prvič v Mariboru. Menimo, da bo prišlo ogromno študentov, dijakov in ostale mladine na ta dogodek, ki je prepoznaven po celotni Sloveniji. In koliko klubov se danes tu predstavlja in kakšni dogodki nas še čakajo? Danes se predstavlja 25 študentskih klubov, to je polovica vseh študentskih klubov. Realno smo nekje pričakovali to številko, drugače pa še nas čaka od 6. ure naprej koncertni del skupine Division, Memento Mori, MK z bendom, City Hlapci, Edo Majka in Vlado Kreslin. Zdravo, zakaj si se ti danes odeležil Škisove tržnice? Ja, pač všeč mi je, da vsi študentski klubi nekaj prispevajo, pa prinesajo nekaj svoj dobrot. In kje ti je bilo, na kjer stojnici ti je bilo najbolj všeč? Ja, za enega še nisem ga več izkusil, ampak tu imam prvi alkoholni sladoled, ne, tako da je kar dobro, ne. Na prvi na svetu, ali kako? Ne, mislim, v Sloveniji. Predstavljamo študentski klub idrijskih študentov. Pogostili bomo študente iz Smukavcem, idrijsko nacionalno jedjo, pa Ocvirkovco pa Zelševko. To je v bistvu podobno kot kruh iz Ocvirki, pa kruh iz drobnjakom pa pehtranom. Misliš, da bo klub Dežo prišlo dovolj študentov na danes na tržnici? Dajmo upati, jaz mislim, da je zastavljeno v redu, ne. Tudi fajn je, da je streha na ljubljanski tržnici je ni, ne, tak da jaz upam, da vsaj nekaj študentov bo, ne. Kateri študentski klub danes tukaj predstavljate in kaj lahko vidimo tu na mizi? S čim boste pogostili študente? To smo študentski klub Slovenski Goric, to predstavljamo občina Antuj, Rupert, Lenart, Benedikti, ne vem, kako se rače po domače. In s čim boste pogostili študente? Pogostili bomo z Ocvirkovco, to je Krapce, pa bolj kvasenico za sirom. Po špricara imamo Cabernet Sauvignon letnik 57 z Oradensko letnik 2009. Najlepša hvala. In kaj ponujata študentom? Klub ptujskih študentov ponuja specialiteto barvnine Ptuj, to je polisnek in pa vino za ptujske vinoteke. In kako se vama zdi večerni program? Kage? Kako se vama zdi večerni program, torej koncert? Večerni? Ja, fajn, mislim, da bo zanimivo, škoda, edino zdaj, da je dež. Drugač pa že moram reči, da zdaj čez dan zelo pestro, da lahko spoznaš dosti ljudi, se zabavaš, pa probaš razne specialitete. Super, najlepša hvala. Kako se ti zdi prva Škisova tržnica v Mariboru? Meni se zdi, da je to super projekt, da dejansko se tudi študenti Maribora pobliže spoznamo s kulinariko, kot tudi z dobro kapljico. Edino, kar me malo jezi, je vreme, ki nam je pa res, res zagodno. No. Pa se boš kljub remenu vrnil tudi zvečer? Ja, upam, no, če bo bolj suho. Pa mislim, kar se v dan tu ustati, se ne mislim, da bi. Malo se hej, daj ma jebi faj. Celo zimo si obloga srav, kaj je naj, je treba. Za kuri majke, zbranj, Zvijem, zvijem, tako gdje, zvijem, kolektora, bijem, sve, vrepu, sve, sve, sve.